za naprej resno. Okay. Dobar dan vsem skupaj v moje imeno. Na nek način sem počaščen, da sem najmlajši med vsemi danes predavajočimi na tem TEDx simpoziju 2011. Jaz bi danes izkoristil priložnost pa malo strno vse skupaj, kar sem se v zadnjih letih na nek način naučil v tej branži, ki radi rečemo vinarstvo. Samo vinarstvo se je začelo razvijati že nekje 4000, 5000 let nazaj. Nihče pravzaprav ne ve, da je bil tisti prvi trenutek, ko so naredili prvo vino. Jaz predvidevam, da smo vino naredili v bistvu že kar 6000, 7000 let nazaj, ampak takrat to ni bilo vino, takrat je nastalo nekaj, kar danes poznamo pod imenom vinski kis. Namreč takrat higiena in vse skupaj ni bilo na dovolj visokem nivoju, da bi lahko pridelali izdelek, ki bi lahko živel nekaj dlje časa. Vino dan danes poznamo pod produktom, ki je izključno pridelan iz žlahte vinske trte ali vitis vinifere. Namreč ni dovoljeno delati vina, kot ga poznamo doma, tisto brajdovino iz Jurke in drugih zadev. To je ameriška vinska trta, vitis americus, ki v bistvu ni dovoljena in zaradi kancerogenih snovi. Sam začetek smo rekli, da izhaja iz področja samega Kavkaza. Nažalost je danes to področje, kjer se vina več ne pije zaradi religioznih pogledov. Vino se je potem oziroma vinska trta razširila po celotnem evropskem oziroma sredozemskem bazenu. Potem so ga Rimljani zajeli za nek način za svojega, ga prinesli potem tudi, hvala Bogu, v naš okoliš, ker je vino, mi se predelujemo nekje 2400 let. V 17. stoletju, če tako gledamo, se je zgodil prvi veliki premik v samem vino. Namreč od leta 2000 oziroma od Kristusovega rojstva, pa rečemo do 17. stoletja, se vino ni zgodilo praktično nič. V 17. stoletju smo se začeli na nek način ukvarjati z tradicionalnimi območji. Začeli smo z prvo zakonodajo na področju vina. Potem je prišel Pasteur, se pravi 17-18 stoletje smo se začeli tudi ukvarjati z samimi mikroorganizmi, z razvojem kvasov, z na nek način identifikacijo, kar se sploh v vino dogaja. Potem je v 19. stoletju nastal prvi šampanjec po enem čistem nonsensu, kar se je zgodilo v samostanih. In v 19. stoletju smo se prvič začeli ukvarjati tudi z resnimi sovražniki, ki smo jih znali identificirati. To je bila takrat trtna uš. 20. stoletje pa nam je preneslo neverjetni razvoj na področju vinarstva. Kaj se je zgodilo v 20. stoletju? Vinsko trto smo prenasli na vse dele sveta. Če smo v bistvu do 20. stoletja poznali vinsko trto malo v Južno Ameriko, dejansko malo v Avstraliji, v Novi Zelandiji, v drugih koncih sploh nismo poznali, smo v 20. stoletju vinsko trto prenasli na kompletni svet. Poznamo jo v Aziji, poznamo jo na Kitajskem, poznamo jo vse posod. Dan danes pridelamo na svetu 20 milijard litrov vina. Vemo, da nas je 7 milijard, nekaj več. Popijemo približno slabe 3 litre vina na osebo. Še zmeraj v bistvu ta tradicija velja, v Evropi spijemo oziroma v zahodnem svetu, Evropa plus Združene države, popijemo okrog 12 litrov vina na osebo, v ostalem svetu, predvsem v Aziji, se ta številka še zmeraj giba pod 0,5 litra na osebo. Se pravi, 20. stoletje je prineslo nek razmah, nek razvoj in vso to 20. stoletje nam je tudi dan danes omogočilo, da gre vino v te smeri, kot mora iti. V grobem vemo, da je vino sestavljeno v bistvu iz štirih najbolj bistvenih zadev. To je voda, potem alkohol, določene organske kisline, določene anorganske dele, kot so minerali in potem sladkorje. V zadnjih pred desetimi leti smo še trdili, da vino v bistvu vsebuje 1200 kemijskih spojin. Danes lahko rečemo z pomočjo metabolike, smo odkrili, da vino vsebuje že več kot 8000 kemijskih spojin. Je pa dejstvo, da od tega identificiranih dejansko je samo 1600 v tem trenutku, ostalo delo nas še na tem področju čaka.
In kar je za nas, vinarje, v bistvu najbolj pomembno je to, da v zadnjih 30 letih smo vino sprejeli kot hrano. Čeprav so že nekoč govorili, da je vino hrana bogov in peli neke hvalospeve samemu vino, pa smo danes dejansko dokazali, da vino je hrana, da vino je dobro za človeka, da vino je na nek način prehranski dodatek. Kam grejo raziskave na področju vina? V bistvu vinogradništvo oziroma vinarstvo delimo nekako v tri dele in v teh tri dele se v bistvu tudi same raziskave širijo. Prvo je ta zadeva, kar ga usmerjamo nek način v samo vinogradništvo, se pravi naravo prijazna pridelava grozdja. Vsi vemo, da vino, če smo pošteni, je do narave zelo, oziroma vinogradništvo zelo obremenjajoče. Še precej v teh pogojih, kot jih imamo v Sloveniji, moramo v bistvu tretirati vinsko trto proti ogromno nekem škodljivcu, proti ogromno boleznim vinske trte. Te izhajajo predvsem iz so fungicidne narave. V drugih pogojih, se pravi v pogojih, kjer prideluje vinska trta v Južna Afrika, Avstraliji, je tega v bistvu dosti manj. Ampak v tej smeri v bistvu v Evropska unija oziroma Evropa dela zelo veliko. Potem v drugi smeri grejo raziskave v prehranskem pomenu samega vina. Tukaj najbolj prehiteva v bistvu Francija, Italija, ker ščitijo svoj interes, ker ščitijo v bistvu se zavedajo, da to v bistvu njihova najpomembnejša kmetijska panoga. In tretja smer pa so tehnološke inovacije v sami pridelavi vina, predelavi grozdja in v bistvu ponujene vsega tega potem končnemu potrošniku. Tukaj vidimo na grobo schemo, ki bomo jo pozneje še večkrat videli, toliko bi rad samo malo, da vidite, kakve so postopke, ko se bomo pogovarjali. Se pravi, sama predelava vina se, oziroma pridelava vina se začne z trkatvijo. Potem imamo preslanje, drozganje, stiskanje. Tukaj pride potem do razlika med rdečo in belo pridelavo, ker imamo pri rdečih vinih še maceracijo, to je tisti kratkotrajni stik kožice z samim moštom. Po stiskanju je sedimentacija, razsluzevanje, potem fermentacija, šolenje, na nek način tipizacija in potem samo stekličenje vina. To so grobi postopki, da bomo pozneje lažje razumeli, o čem se pogovarjamo. Mi v našem podjetju oziroma v vinarskem delu vse tega dela Evrope imamo v tem trenutku več izzivov. En izziv je, kot smo rekli, prej v vinogradništvu, tukaj smo naredili že velike korake, predvsem z kompetitivno inhibicijo, ko se borimo proti gnilobem, ko se borimo proti ostalim zadevam. Danes vemo, da se viso proti gnilobe več ne bojimo z nekimi kemičnimi spojinami, ampak več ali manj z mikroorganizmi, z bakterijami, naprimer proti botritiso, se borimo z bacilo subtilis, in potem ostali mikroorganizmi, se pravi, tu smo že naredili prve korake, ki pa je zaenkrat še ne moremo vrednotiti, ker ne vemo, kako bo imelo to dolgoročno posledico na samo okolje. Potem drugi del, ki pa je v kleti, pa je tisti največji problem, kar se v vinarstvu pojavlja, namreč zadnjih 30 let vsi razmišljamo, kako se znebiti našega sovražnika številka ena, vsi ga poznate, to po domačemu rečemo žveplo. Je v različnih oblikah, ampak mi danes v oblikah ne bomo toliko, mi bomo danes se bolj usmerili na inženirski del, kako se ga da omejiti, v bistvu ta vpliv, kako v bistvu znižati same porabe in kar smo na tem delu naredili. Leto 2006, ko sem bil prvič šel v tujino se ukvarjati z vinom, ko sem imel to priložnost obiskati in eno leto preživeti v Južni Afriki, smo začeli v bistvu z raziskavami na področju samega žvepla oziroma kako zmanjšati koncentracije. Potem na moje presenečenje leto 2007-2008, ko sem preživel v Novi Zelandiji, smo se obadali z istimi problemi in to je tudi razlog, zakaj se danes v Sloveniji oziroma naša projektna ekipa ukvarjamo v bistvu z to težavo. Namreč hočemo ta problem razrešiti oziroma ga hočemo vse omiliti. Na žveplo je alergičen 6% ljudi na svetu. Se pravi, govorimo o ene zelo velike številke, govorimo v bistvu konec koncev o pol milijarde ljudi. Ta zadeva ni toliko nedolžna, je v bistvu življenje je na nek način ogroženo, se pravi smrtno nevarna zadeva in tudi tega vinarje ponavadi ne povemo radi, je kar nekaj letnih primerov, da v bistvu ljudje umrejo zaradi žvepla v samem vinu.
Druga zadeva, zakaj moramo žveplo uporabljati in zakaj je nujno, oziroma smo mislili, smo še zmeraj prepričani, da je, je, ker je žveplo v bistvu nek način pripomore k boljši senzoriki samega vina. Zaenkrat še nismo našli substituta, ki bi lahko žveplo v tem segmentu nadomestil in mislim, da še vse 15-20 let tega substituta zaenkrat ne bomo našli v tem vidiku. Zakaj zmanjšati žveplo, kot imamo v četrti ali ne, ker hočemo izboljšati prehransko kakovost samih vin. Vsi vemo, da ko popijemo kozarec 3, 4, 5, 8 preveč, imamo drugi dan zelo velike probleme tu in tu. To je predvsem zaradi tega, ker žveplo v bistvu je antioksidant. Po tej plati rečemo, žveplo v vinu je nekaj zaželjenega, ampak preveč antioksidantov nikoli ni dobro. In žveplo v bistvu zelo močen antioksidant in ta močen antioksidant nam v tem povzroča v bistvu glavobole, zraven alkohola, ki nam povzroča dehidracije, v bistvu možganske opne, sta v bistvu to tiste dva parametre, katera sta škodljiva, če jih popijemo v prevelikih količinah, lahko rečemo za alkohol, da je škodljiv, če ga popijemo v normalnih količinah, je fantastičen v bistvu za zdravje, to se je pokazalo predvsem pri kardiovaskularnih boleznih. Potem sami vemo, da v vino imamo resveratrol, imamo hidroksicimetne kisline, imamo ogromno monofenolov, ki v bistvu zelo pozitivno vplivajo na samo antioksidativnost vin, vrednost vin in to so tiste dobre dejavnike, zaradi tega pa ne smemo zanikati, da imamo en slabi dejavnik in tega smo se mi v bistvu v naši raziskavi tudi na nek način lotili. Zadnja zadeva je zmeraj tista, ki naše lastnike najbolj zanima. To je z tem, da omilimo v bistvu vpliv žvepla, se lahko povečamo število morebitnih kupcev. Zakaj se žveplo uporablja na hitro? Predvsem zaradi štiri dejavnikov. Deluje baktericidno, deluje bakteriostatično, deluje kot antioksidant in konec koncev je najboljše konzervanskega poznamo. Začeli so ga uporabljati v rimske čase, čisto po naključju na področje Na področju Etne so v bistvu takrat ugotovili, da ob izbruhu vulkanov so imeli dosti manjše težave z samimi okužbami vina, z samo dolgotrajnostjo vina in da na tak način je pač žveplo prišlo takrat noter, dodajali so ga kot elementarnega in od takrat naprej ga danes poznamo v bistvu, ga dodajamo v štirih različnih oblikah in ostalo je v vinu na tak način. Kritične točke zmanjšanje porabe SO2 so bile v tujine usmerjene predvsem v fazo zorenja vina. To smo videli, to je ena izmed tistih zadnjih faz na prejšnjem diagramu. In potem so bile namerjene predvsem v... Mi pa smo se usredotočili na kompleten tehnološki postopek. Namreč ugotovili smo, če samo eno fazo zajemamo, v bistvu podatke sploh niso relevantne, v laboratoriju še zdržijo, v praksi ne zdržijo niti približno. To smo že prej omenili, po štiri leti raziskav na različnih področjih smo v bistvu neke aplikativne, v bistvu neke znanosti teoretične dobili, neke tudi laboratorijski. Te zadeve smo vključili v Sloveniji, sedaj smo povezani z dvema laboratorijami, eden v Nemčiji, drugi v Avstriji, da delujemo skupno. Namreč imamo eno težavo in to je težava v bistvu analitike, kako v praksi v bistvu vse skupaj zadeve meriti. In na nek način smo si v bistvu zadali cilj, da hočemo v naslednjih petih letih zmanjšati porabo žveple v našem postopku za 50%. Dan danes so porabe žveple v vinogradništvu, če govorimo poprečno, v Sloveniji 220 mg na liter, kar je živa katastrofa. V Evropi je v bistvu ta poraba 160 mg na liter. Mi pa smo si v bistvu zadali podatek, da bi prišli vse tam v rang okrog 60 mg na liter, kar smatramo, da je nek minimum v tej fazi, ker ga same kvasovke v teku fermentacije tvorijo tam okrog 20 do 45 mg na liter in tem se moramo na noben način izogniti. Glavni dejavniki, na katere smo se osredotočili, so bili higiena tehnološkega postopka, mikrobiološka kontrola procesa, inertna oziroma bolje rečena kontrolirana atmosfera v vseh fazah proizvodnje ter kontrola v postopku predelave samega grozdja. Tukaj bomo v bistvu danes zašli malo bolj v opremo, malo bolj v inženirski del. Kar smo naredili? V tem letu oziroma dveh letih, kar smo nazaj v Sloveniji, smo ogromno časa zabili z
v strojnem delu, v proizvodni opreme in danes oprema, kar jo bomo videli na nek način v, na slikah, je unikatna oprema. Je oprema, ki jo lahko vidite samo pri nas, drugi je ni, mi radi rečemo tudi, da je laboratorijska, čeprav dela v, v industriji. Na zgornji sliki vidite v bistvu prevzemno mesto, na katerem smo se izognili vsem poškodbam jagode, potuje oziroma gre na principu vibracij, se pravi, jagoda ostane cela in tukaj je tisti prvi vidik, se pravi mikrobiološki, mi smo se na nek način izognili kontaminacije samega mošta, ki bi lahko nastal oziroma nastane pri ostalih procesih, če jagode ne ostanejo cele. Potem spodnji stroj je stroj bistvo za peclanje grozdja. Razvili smo stroj, ki nam nudi fantastično kapaciteto, 50 ton na uro, ampak vse jagode v naši proizvodnji ostanejo cele. Se pravi, naš delež poškodovanih jagod znaša 0,4%, se pravi, to je v bistvu nič. In to je tista prva zadeva, za katero smo se izognili, dodajanje žvepla na prevzemnih mesto, kar je praksa v vinarski proizvodnji. Drugi del, za katerim smo preprečili mikrobiološko kontaminacijo v proizvodnji, so tako imani tube-in-tube chillersi oziroma cevni izmenjevalci. Vsa drozga v naši proizvodnji je ohlajena na 5 stopin. Kaj s tem naredimo? V bistvu nek način inhibiramo razvoj mikroorganizmov, ne moremo jih uničiti, tega se zelo dobro zavedamo, ampak v temi pogoji nimajo možnosti, da se razvijajo. Ta zadeva se zgodi ohlajenje na poti do samih stiskalnic, tukaj na, potem vidimo na levem delu, da naslednja faza je stiskanje. Na sliki vidimo prvo inertno prešo na svete, kar obstaja, to je inertna preša, ki smo razvili skupaj z proizvajalcem Buher. Ni bila poceni, ampak služi svojemu namenu, namreč v te preše stiskanje poteka v atmosferi, kjer je manj kot 0,2% kisika. Tako da lahko na nek način trdimo, da imamo inertno atmosfero. S tem nimamo vpliva kisika na oksidacijo rom, nimamo vpliva kisika na oksidacijo ostalih spojin, v, kot so kisline in to v samem moštu. In s tem smo preprečili konec koncu tudi samo oksidacijo in zmanjšali porabo žvepla. Moram pohiteti. Potem imamo naslednje faze razslazovanja fermentacije zorenje. V te faza smo razvili posebne tanke, v katerih kontroliramo atmosfero z pomočjo plinov dušika, CO2-ja, argona in vsak tank je opremljen z merilnikom vseh teh plinov, tako da smo potem zagotovili neko kontrolirano atmosfero in vsi tanki so spodaj opremljeni tudi z mikrooksigenatorji. Ker kar je zorenje vina? Zorenje vina je v bistvu kontrolirana oksidacija, se pravi kisiko se v tem postopku ne moremo čisto izogniti. Na desnem delu vidite ene izmed naprav, za katero v bistvu vse te pline v vseh tankih merimo in so povezane na računalniški sistem. Potem za potrebe pretoka smo razvili posebne črpalke, rečemo jim peristaltične črpalke, ki v vinarstvu niso bile v praksi. Zakaj smo razvili? Predvsem zato, da smo se izognili turbulencam, da smo se razvili v bistvu v tisti fazi, kjer je prišlo do največjega vpliva samega kisika. Pri filtraciji smo v bistvu tudi zadevo naredili na inertizacijo, smo se izognili vsem zunanjim vplivom in filtracija drugače tisti del, kjer so največji, prihaja do največ okužb, če ti postopek ni pravilen in kjer prihaja do največ vpliva kisika zaradi povečanega površine v bistvu samega medija. In na kar smo najbolj ponosni, pa je v bistvu ta zadnji slajd, je pa polnitev. To je en proces, ki smo ga v letu 2010 zaključili do potankosti. Namreč sama polnitev jo naturujemo iz mikrobioloških vidikov, potem kontroliramo na zgornji sliki desno, v bistvu kontroliramo same steklenice, razvili smo stroj, z katerim v bistvu radiološko kontroliramo vso kakovost steklenic, ki prihajajo v proizvodno. In spodnje dve slike, oziroma najbolj ponosni smo na spodnjo desno sliko skupaj z inštitutom Sami Džele iz Alta Adige smo v bistvu razvili prvi polnilec, ki omogoča polnjenje brez nadtlaka, ki mu omogoča polnjenje v 100% inertni atmosferi in ki nam zagotava mikrobiološko brezhibnost naših same polnitve. In to pomeni, da imamo v tem segmentu manjšo
v bistvu vnos kisika v tem delu je manj kot 0,01 ppm, se pravi, smo v tistem delu, ko spod v bistvu analitsko ne moremo zaznati, ali je bil vnos kisika v samo vino, v sam medij in za vsemi temi zadevami, kar smo jih zdaj na hitro omenili, smo mi v letu 2010 največ kot milijonov litrov vina, take so trenutne kapacitete, dosegli zmanjšanje žvepla našega sovražnika številka 1 za 55%, se pravi, en segment smo že naredili in zdaj gremo pogumno razvijati ostale segmente, se pravi, za sodelovanje z dvema inštitutnama iz tujine bomo šli v naslednjih letih razvijati predvsem kvasovko, ki bi nam omogočila manjšo tvorbo žvepla tekom fermentacije in kar bi radi tudi še v naslednjih letih nekako zagotovili, bomo v bistvu začeli se razvijati na področju vinogradništva, tako da smatramo, da nas v tem delu čaka še vsaj 20 let dela na področju vinogradništva. Tistega, kar je OIV ponuje, se pravi vino brez žvepla, mi sami osebno ne bomo zmožni pridelati, ampak bomo pa v bistvu to porabo zmanjšali za nekje 70% in to je tudi želja, ki si jo želimo dosegati naših potrošnikov.